Evo, hvala. Evo, to je rudarenje v naravi. Vsi poznate Bitcoin, zlato trenutno pada, toka nafta, ampak ko bo konc karantene, bo zadeva strmo naraščala. Zdaj, ena varianta je tudi rudarenje, iskanje zlata, kot vidite. Jaz sem šel to zadevo malo sprobati, malo je še hladen. V glavnem, hvala vam za podporo, dobrodošli na mojih avanturah. Jaz mislim, da sem vam veliko koristnega povedal, oziroma, da delim koristne informacije. V glavnem, veste, da so bitcoini vezani na zlato. Poznate Bitstamp, to je slovenska borza z bitcoini oziroma s kriptovalutami. In če bo slučajen kriza, jaz mislim, da nam bo tudi tole prav prišlo. Poznate pa etimološko mesta, kot so, ne vem, Zlatopolje, Zlatoličje in tako naprej. In tudi stare knjige, stare zadeve, zgodovinske zadeve nam pišajo, da je bila dežela slovenska zlatokopov, oziroma lahko si preberete v Noriku in v zlatu. Omenil bi pa še, rečemo, da je zlato dobro, poznate ga, Francozi ga ogromno uporabljajo v šampancih, je dosti dobra zadeva za obnovo krvnih celic. Zlatarne Celje prodajajo tudi koloidno zlato, to je za tiste bolnike, ki imajo levkemijo, oziroma zlato je, to je opoj mladosti, oziroma obnavlja, ko moramo pridobiti vsako kovino, tudi zlato je oziroma ena najbolj zdravih stvari, ki jo sprejme naše telo, oziroma to je to za obnovo celic. V glavnem, sodelujte, lajkite, rad vas imam, jaz upam, da bom najdel kakšen gram danes, in to bi bilo to.